Če ste ljubitelj urbanih umetnosti, ste najbrž med tistimi, ki že imajo ali pa še razmišljajo o svojem tatuju. In če ste med slednjimi, vam je sigurno že kdo omenil Dejana Mariča, ker on je pač med najboljšimi mojstri tetoviranja pri nas. Pred časom in ob neki drugi priložnosti mi je Dejan omenil, da starostne omejitve navzgor pri tetoviranju ni, nekateri se pač pozneje v življenju odločijo za tatu. In še zdaleč niso samo hipsteri tisti, ki se prihajajo tetovirati. Povprečen Dejanov dan sicer poteka nekako tako. Zjutraj staneš, kavo spiješ, pa ideš delat. Saj mislim, ka vsak ima drugačno, ne? Ka ne si vezan na eno uro, pa prilagodiš se stranki. Pa je to. Pa delaš, koliko stranka zdrži, ali pa koliko tvoj hrbet zdrži, ne? In koliko Dejanov hrbet zdrži? Ma ponavadi, če delam dnevno 3, 4, 5 ur, odvisno je, pravim, od motiva samoga pa od stranke. Te se pa zmenimo za naprej, če je nadaljevanje ali se pa konča tisti tatu. Dejanova pot tetoviranja sega kar nekaj časa nazaj, ko je tatu bil še tabu in biti tetover ni bil običajen poklic. V tistom časih, da sem začel, je to bilo mogoče malo drugače pa težje, kak dan danes, ne? Dan danes je dostopno vse na internetu, pa določene stvari si lahko pogledaš na YouTube, kak začeti, kak delati, tudi mašince pa igle so zelo dostopne, je ogromno dobavitelov. V tistom času, da sem začel, je to bilo čisto nekaj drugačnega. Ne? V Evropi mogoče si dobil na parih mestih, pa ne je bilo naročila prek interneta. Sa nekšo staro revijo imel, pa tam sem našel nekšo trgovino v Londoni, pa tam je, od tam je prišla prva mašinca. Tak se je začel. Ne? Priporočljivo je, ko znaš, vsaj nekše osnove imaš, kak začati, kak določeno stvar zrisati, da si samo stvar pripraviti. Spominja se, da je prvi tatu naredil. Od prvega tatu je sigurno nekje 20 let, to je bil garažni studio, tako večina vsi so začali. Pravim, te pa blizu, sponi pa paci, začalo se je. Tako so pajdaši prišli, pa sem na njih začel določene stvari, te se je pa razvijalo. Vedno več, vedno. Bolje sem začel okoli oditi po konvencija, nabirati znanje, pa tako se je začel, zdaj pa smo tu, kje smo. Dejan kljub uspehom ostaja skromen na vprašanje, ali ve točno število vseh nagrad, kjer je osvojil prvo mesto, je odgovoril. Pa točno to neman, ali je pa bilo kar nekaj, ja, tekmovanj po prvih mest. In kljub temu, da k Dejanu na svoj tatu in košček njegove umetnine prihajajo iz cele Slovenije in celo tujine, znani in manj znani Slovenci so zanj vse stranke enako cenjene. Pa nekaj časa je bilo to nekaj, ne, nekaj znemirljivega ali kako bi pravil, nekaj drugačnega, ali zdaj mi je pa trenutno to čisto normalen vsak dan. Pač stranka kak stranka, pridejo tisti, ki so na socialnih odborih, pa pride tisti, ki imajo ogromno vsega, ne. Tako, ne dela njih še izjeme, ne napravim, pa če jaz napravim tatu, kak ga znam. V svoji karieri je naredil že vrsto tatujev in zanje narisal veliko motivov. Kaj ga še preseneti in potem zares z užitkom tisto naslika na kožo? Samo kaj nekaj drugačega, ne, tista klasika, kak se na interneti najde, ne. Težko je gnezdje nekaj novega si izmisliti, kaj je slik pa motivov pa vsega ogromno, ne. Da pravim, v tetoveru je pa vsaki den več, pa tudi umetniki so nešče neverjetni, ne. Motive še vedno najraje nariše sam. Najrajši sem ja, kaj je tak, ko pride stranka, pa se mogoče skupaj zmeniva, pa dogovoriva, pa nekaj naprej pripravljati, pa pošiljati, pa čas kakšen milimeter, pa ne vem, ka ne ustreza, ne. Zato je pa najboljše ti direkten osebni kontakt s stranko, pa se zmenimo te za končen dizajn. Kako bo delo potekalo, pa je odvisno od vsake stranke posebej. Z njimi se rad posvetuje o izbiri motiva in samem delu, tistim, ki so manj odločni, pa celo svetuje, da si vzamejo še nekaj časa in dobro razmislijo. Tatu je vendarle trajen. Dejan se je v svoj studio vrnil po 2 mesecih, ko je bil ta zaradi karantene zaprt.
Sicer pa se kaj veliko zaradi tega ni spremenilo, saj so visoki higijenski standardi že prej bili nujni. Mi smo že pred tem, kako se je to začalo, mislim, ko vsi to tu studiji bili zelo higijenski, ali kako bi pravil po domače, smo upoštevali že vsa ta navdila razkuževanje, maske smo imeli, imamo predpasnike, enkratno uporabo. Zdaj pa pravim dodatnih teh par stvari še, kar moramo upoštevati, pa tudi to nam je nej problem, zato ko smo pač, je to ena osnova tetoviranja. Nej. Kako bo to vplivalo na čakalno dobo strank? Zdaj v toj trenutnoj situaciji, kako smo vsi, nek še dolge čakalne dobe si niti najšem delati, niti ne vipam, kako verjetno vse je tudi malo straje zaradi toga ponovnega zaprtja vsega. Nej. Že zdaj je bilo to zaradi teba dva meseca, smo bili čisto 100% zaprti, treba se te stranke nekam pokrpati, a branje kar naporno. Nej. Zdaj pa proba njeska ne dela nekši dolgi čakalni vrst. V primerjavi s tem, kaj je bilo nekdo leto, dve, tudi do tri čakalna doba. Nej. Vsekakor pa ne more biti nekdo najboljši v tetoviranju, sam pa ne bi imel nobenega tatuja. Koliko jih ima Dejan? Pa imam po rokaj, bilo je nekaj mojih vzornikov, tudi moji pajdaši so delali tako, je kar nekaj spominov, lepi na meni zapisanih. Dejan pravi, da je na svoje tatuje čustveno navezan, o pogledu nanje pa se obudijo določeni spomini. Marsikdo pa bi se najbrž strinjal, da nas tisti, ki so njegovo delo, ne pustijo ravnodušnih.